tudi zraven sem doma, ne. In tle bliz, ne. In je bil mlin, ne. No, mlin ima razne kolesa vzvode in te tehniko razne, ne. In potem, takrat si pač treba bilo, takrat človek kot mejhen usvoji to tehniko, vidi je zanimivo, ne, se vrti, se giblje, opravlja dela, ne, melje žito, ne. Sem začel s temi švasaparati, potem so začeli ljudje razne stvari mi prenašali popravljati, ne, razne stroje, sem se nekako znašel, ne. In potem, no, tako sem se začel, potem, no, potem sem pa mu že nekaj naredil, sem postavil eno šopo, ne, pa malo prezidal, pa spet malo prezidal, pa malo prezidal, tako. Enkrat sem meni rekel, pa kjer osel je pa to delal, kar sem popravljal, ja, je rekel, prosti, to sem pa ti delal. Avtomatsko, ko vidim stroj, no, mi se že rado jeden, ne, koga, kako, no, koga dela, po kakšnih funkcijah, kaj pa kakšne upravke, pa tako naprej, ne. Varilne aparate sem izdeloval takrat, ko je še ni bilo, ne. Sem jih prodajal tudi v Ljubljano, celo v Hrvaško, ne. Razdaril sem enega starega, pa sem videl, kako je naredil in potem, seveda, moraš imeti nekaj orodja, ne, nekaj, ne, si moraš nekakšne orodje pridobiti, pa nekaj danega, ne. Pa sem pokapiral, strajen moraš biti, ne, veselje moraš biti, na ure ne smeš gledati, ne, ne. In sem enega naredil dva, ni jih bilo, takrat so bili drugačni cajti, takrat je bilo tako, da je bilo denarje, je bilo pa robe, ni bilo, ne, ne vem. Veliko take stvari sem naredil, ki so jo drugi za mano pobirali, patentiral pa nisem, ne. Se mi pa zdi precej sumljivo to, da je Gorenje, ki je potem začelo izdelovati, inventi tudi škatle so mi pokopirali, ne. Pravijo, tle vse najdeš, ne, oni, to je velja, pravijo metaljka, pa to, ali pa kjupo, ne. Men pravijo jup, ne, ki je to, jup je po holandsko, je jože, ne, in sem drugač jože, ne. V Kronaški iskra sem kupil celo halo, ne, noter, ne, strojev, ne, halo, strojev, ne, pa. Pa v Revozu sem kupil enih 6 šleparjev, celo linijo, ko so ukinili, ne. Ker z mami sta zbirko res ogromno, ne. Vse se mora videti, ne. Če se ne vidi, ne, če je založeno, je konc, ne. In ko šlo v gre, ko gleda, on vidi, kakšen del je njegov, ne. Čisto take zahtevne zadeve, razumeš, ko se, recimo, kaj se niti ne bi sam mislil, pa kaj se vem, pa pogosto najdejo, ne. Vsak dan imam sigurno 20-30 franka. Zelo stari se prodajo v muzej, moje so vmes, novih pa nimam v glavnem. Oziroma jih imam nekaj, da tudi. Jup je firma, kjer najdete reči, ki jih nikjer več ni. Kjer se je ustavil čas? Ha! Naj dirka kar brez nas. Na zalogi imam preizkušene zobnike, vijake, ležaje, fedre, ki so že dokazali svojo vzdržljivost, električne motorje za dolgoletno prakso, kakšen sposoben inovator bi prav gotovo lahko sestavil perpetuum mobile, ki ga bo svet kmalu nujno potreboval. Za psihološko pripravo na bližnjo bodočnost sem v ta namen sestavil naslednjo agroromantično skladbo Sekanje drv. Muri tiho, sekamo drva. Super, je super.